domači novinarski konferenci, na kateri bo Mojca Kucler-Dolinar predstavila svojo kandidaturo za županjo Ljubljane. Podprli pa jo bodo tudi predsednik mestnega odbora SDS, mestni svetnik in poslanec Dragutin Mater, podpredsednik mestnega odbora Nove Slovenije in mestni svetnik Anton Kranc, direktor urada za komuniciranje in mestni svetnik magister Anže Logar ter minister za obrambo Aleš Hojs. Sedaj pa besedi najprej vabim gospod kandidatko. Lepo pozdravljeni. Na letošnjih nadomestnih lokalnih volitvah bom kandidirala za županjo Ljubljane. Prepričana sem, da Ljubljana potrebuje novo vodstvo, potrebuje svežino, predvsem pa Ljubljana potrebuje več odgovornosti, pa tudi več gospodarnosti. Vse od začetka identificiranja kandidatov sem si prizadevala, da bi se pomladne stranke dogovorile o skupni kandidaturi, zato sem vesela, da je ta pobuda in tudi podpora prišla z vrst Slovenske demokratske stranke in seveda se zahvaljujem tudi za široko podporo znotraj Nove Slovenije. Kandidatura pa je seveda tudi rezultat, odraz osebne odločitve, saj je naskok na županski stolček poseben izziv. Ljubljano spremljam kot mestna svetnica, zato so mi blizu vse pereče teme v Ljubljani in ne nazadnje sem tudi prebivalka stare Ljubljane, ki se je v zadnjih letih razvila v lepo mestno jedro. Ampak videz ni vse, to je tudi vodilno geslo letošnje volilne kampanje. Namreč za videzom se v Ljubljani pogosto skriva tudi mnogo težav, s katerimi se srečujemo Ljubljančani, prebivalci Ljubljane, pa tudi tisti, ki v Ljubljano samo dnevno prihajate, ki v Ljubljano dnevno prihajajo. Predvsem pa se moramo počasi vsi skupaj zavedati, da Ljubljana ni samo mestni trg, Prešernov trg, ni samo Mesarski most ali pa objekt v Stožicah. Ljubljana so tudi Sostro, Dravlje, Vič, Šiška in tudi mnoge druge četrti na obrobju Ljubljane. In šele, ko bodo te lepo urejene, bomo lahko rekli, da je Ljubljana lepo in urejeno mesto. Seveda pa bo potrebno zdraviti še vrsto poškodb ljubljanskega organizma, ki se jih je v zadnjih letih krpalo z lepotnimi operacijami, če se izrazim nekoliko s prispodobo. Če nočemo na prihodnjih županskih volitvah in lokalnih volitvah leta 2014, torej na rednih volitvah, samo iskati stečajnega upravitelja, je potrebno, da na letošnjih volitvah izvolimo župana, ki bo gospodaren. Predvsem torej dobrega gospodarja, takega, ki bo denar namenjal vsem Ljubljančanom, takega, ki bo vestno in skrbno ravnal z zemljišči Ljubljane, za nepremičninami mestnimi, takega, ki bo skrbel za ugled javnih podjetij, pa tudi za njihovo premoženje, ter tudi takega, in predvsem to se mi zdi izjemno pomembno, ki bo izvajal razpise tako, da bodo odprti in hkrati tudi odgovorno izbiral izvajalce, ter v skladu s svojimi pooblastili, ki jih župan kot naročnik ima, tudi preverjal, ali bodo podizvajalci plačani, torej pošteno plačani. V Novi Sloveniji in tako v Slovenski demokratski stranki smo že dokazali z delom v mestnem svetu, da stojimo za tem, predvsem pa si to želijo tudi mnogi Ljubljančani in tudi mnogi Ljubljančani stojijo za tem. Želim, da se bomo prebivalci Ljubljane drug drugemu nasmehnili brez fige v žepu, da bo nasmeh predvsem odraz iskrenosti in pa poštenega dela. V zadnjih letih smo bili namreč prevečkrat priče lažnemu veselju nad zunanjimi, navideznimi stvarmi, končno pa prihaja tudi čas, ko se bomo morali in vidimo, da se že soočamo z realnostjo v Ljubljani.
S to kandidaturo želimo dosedanjemu dogajanju v Ljubljani postaviti alternativo, ki je dobra, ki je učinkovita, predvsem pa ki v središče postavlja prebivalca prestolnice. Želim si torej, da poslovanje Ljubljane postane odprto, pregledno, da se projektov lotimo brez nenujnega zadolževanja, predvsem pa z boljšim črpanjem evropskih sredstev. Prepričana sem, da se bodo tudi prebivalci Ljubljane bolje počutili, predvsem je odveč njihov strah, da bi jih strašili z vedno novimi podražitvami, kar se v zadnjih letih v Ljubljani vse prepogosto dogaja. Torej, za županjo Ljubljane kandidiram, ker želim Ljubljani dati novo vsebino, predvsem pa vsebino, ki se ne skriva samo za zunanjim videzom. Najlepša hvala. Sedaj pa prosim še gospode, ki tako strumno dajejo zaslombo kandidatki, da še spregovorijo in dajo besedno podporo. Hvala lepa. Slovenska demokratska stranka kot največja opozicijska stranka v mestnem svetu je dolgo razmišljala tudi o lastnem kandidatu, vendar smo nekako skupnimi močmi in z diskusijami prišli do tega, da moramo poiskati skupnega kandidata. Pri tem iskanju smo se odločili, da podpremo kandidatko Nove Slovenije, gospo Mojco Kuclje-Dolinar, ki je odlična kandidatka, ki je odlična svetnica in ki zna izpeljati stvari. S svojim dosedanjim delom v mestnem svetu je pokazala, da Ljubljano zelo dobro pozna, da ima veliko izkušenj, ki si jih je nabirala tudi kot ministrica v vladi 2004-2008. In vse te izkušnje so garancija za to, da bo, kot je sama dejala, lahko dober gospodar v Ljubljani, da bo lahko spremenila tiste stvari, ki so potrebne, in da bomo Ljubljančanke in Ljubljančani lahko živeli v bolj prijaznem mestu, predvsem za svoje prebivalce, da bomo lahko bolj racionalno porabljali sredstva in da bomo projekte enakopravno, če rečem tako, ali pa enakomerno širili po vseh delih Ljubljane, tudi tistih, kjer ni na 10.000 volivcev, ampak je nekaj 100 volivcev in ravno tako potrebujejo še vedno kanalizacijo ali kakšne druge stvari. Diskusije, ki smo jih imeli in razprave, so pripeljali do tega, da smo skupaj sodelovali pri pripravi programa. Ta program, ki ga bo gospa Kuclerjeva zastopala, je v prvi vrsti plod sodelovanja in kooperativnega delovanja med obema strankama. In to je seveda tudi garancija, da je gospa Kuclerjeva tista oseba, ki zna delovati povezovalno, ki ne izključuje in ki bo, ko bo, upam, da izvoljena, tista, ki bo znala v mestnem svetu pomiriti strasti in združiti ljudi iz vseh strank za tiste projekte, ki jih Ljubljana res potrebuje in da pelje Ljubljano na tisto pot, kjer bomo za vse Ljubljančane naredili čim več in da ne bo zadolževanje Ljubljane takšno, da bo postalo neobvladljivo. Jaz, Mojca, ti želim vse dobro v tej kandidaturi in sam osebno in seveda Slovenska demokratska stranka ti bo v tem enomesečnem delu na terenu pomagala vsemi svojimi močmi. Hvala. Še jaz dve besedi. Gospa Mojca Kuclje-Dolinar je ta trenutek najboljša izbira. Zakaj? Med drugim tudi zato, ker je že dolgo časa v politiki in zna komunicirati in zna voditi. V zadnjem času smo bili priča podmeni, da je dobro, če si v politiki, pa nisi politik. Tako je to velika prednost. To je tako, kot če bi prišel k vam domov vodovodni inštalater popravljati vodovodno napeljavo, pa bi rekel, se nisem inštalater, da vas ne bo strah, ne? Ker v inštalaterih je tudi marsikaj slabega, bilo že povedanega. Jaz sem filozof. Najbrž vam to ne bi bilo všeč. In zato mislim, da morajo politiko voditi politiki, ki znajo to delo opravljati dobro. Poleg tega je kandidatka, gospa Mojca Kuclje-Dolinar, oseba, ki jih je v današnjem času mogoče že čedale manj, ki točno ve, kaj je prav in kaj je narobe. Zanjo ni dvomov o tem, ali je
neka oseba primerna za direktorja javnega zavoda, čeprav je goljufala pa delala nezakonito. Pod njenim vodstvom gotovo ne bo takih neokusnih razprav o tem, da je pravzaprav v razpisnih pogojih ni pomembno, a si prej goljufal ali pa si delal nezakonito. Zato, poleg ostalih stvari, ki jih je povedal že moj predhodnik, sem prepričan, da tisto, kar Ljubljana potrebuje, to pa je poštenost in odkritost, da to pooseblja naša kandidatka in jaz seveda upam, da bojo Ljubljančani to sprevideli in da bojo vedeli, da je rešitev, bolj zgodna rešitev, cenejša in manj boleča, kot pa potem kasnejša prisilna rešitev. Tako da, tudi jaz ti želim veliko uspeha in računam na zmago. Tone, hvala lepa. Dobar dan. Zdaj, Mojca Kuclar-Dolinar je izredno aktivna mestna svetnica. Lahko rečem, da medva kar zelo uspešno tekmujemo med sabo, kdo bo postavil več svetniških vprašanj. Glede na trenutno vodstvo v mestni občini Ljubljane namreč še to edino okno možnosti, prek katerega lahko mestna opozicija izvaja svojo nadzorstveno funkcijo nad mestnim svetom oziroma nad delovanjem mestne oblasti. Ravno s temi svojimi aktivnostmi gospa Kuclar-Dolinarjeva izkazuje svojo predanost mestu in svojo voljo potem, da se na ravni mesta vendarle nekaj spremeni. No, nekaj se je že spremenilo. V trenutku, ko imamo oziroma ko je na čelo mestne uprave oziroma na čelo mestnega sveta stopil podžupan, ki opravlja funkcijo župana, je Mojca Kuclar-Dolinar prevzela kot podpredsednica vodenje Komisije za kadrovska vprašanja. In če boste zdaj pogledali zapisnike teh sestankov, boste lahko ugotovili eno zanimivo razliko. Medtem, ko je tiste sestanke, ko jih je še vodil Čerin, predsednik Ljubljanskega odbora, gospod Dragutin Mate, enkrat na sestank zamudil 5 minut, je potem v zapisniku pisal, da je predsednik Ljubljanskega odbora prišel na, ne vem, 10. ali 12. točko. In je potem predsednik insistiral na tem, da ne zapišejo, da je zamudil 5 minut. Zaradi tega tisti, ker bo bral, če bo prebral, da je prišel po 5 minutah na 12. točko, bo imel občutek, da je zamudil celo uro, medtem ko je v resnici na kadrovski komisiji so se dogajalo po bliskoviti naglici, tako da mestni svetniki, ki smo sedeli, nekako nismo mogli niti slediti razpravi. Od trenutka, ko je vodenje prevzela Mojca Kuclar-Dolinar, je končno tudi na tem organu živahna razprava o dogajanjih v mestu, o kadrovskih vprašanjih in vseh drugih vprašanjih, ki so pomembna z vidike morale in etike delovanja mestne uprave. Vse trajajo tudi 2-3 ure in razprave po posameznih točkah tudi pol ure in več časa. Jaz si želim kot mestni svetnik, da bi v vsebinskih vprašanjah na tak način razpravljali tudi na mestnem svetu in da bi se v mesto Ljubljana, predvsem pa v parlament tega mesta vrnila demokracija, nekakšna parlamentarna demokracija, ker štejejo samo argumenti, moč argumentov, ne pa argument moči. Zdaj pa sam še mogoče za zaključek, vides ni vse, vidim, da štartaš s tem sloganom, ampak jaz mislim, da pri Mojci Kuclar-Dolinar ta tudi ne škodi. Hvala. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Moram reči, da sem danes s posebnim veseljem prišel podpreti gospo Mojco Kuclar-Dolinar. Z Mojco se poznava 10 let in več. Moram reči, da sem sodelovala že v času, ko je bila ministrica, ko je bila državna zborska poslanka, v času, ko to ni bila in tudi v zadnjih letih, ko je delovala na področju mestnega sveta. Jaz sem izjemno vesel, da se je Mojca pravzaprav odločila za to kandidaturo. Potrebno je bilo kar nekaj razgovorov, prepričevanj, usklajevanj, vendar mislim, da je ta odločitev prava. Mislim, da boljšega kandidata v tem trenutku Ljubljana ne more imeti. Posebej sem pa vesel zaradi tega, ker se je za to podporo odločila tudi stranka SDS, pri čemer izrecno izpostavljam dejstvo, da beseda nekaj velja. In tukaj moram povedati to, kar se je dogajalo na državnem nivoju. Vi veste, da je naša stranka prva povedala, da
gre v koalicijo samo z desno-sredinskimi strankami, da je prva jasno povedala, da v koalicijo z bivšim županom ne gre. In mislim, da ta beseda, ki jo posebla tudi gospa Mojca Kucler-Dolinar, bo tudi v prihodnje na nivoju mestne občine nekaj veljala. Sicer sem pa izjemno vesel, da lahko danes kot rojen Ljubljančan končno upam v to, da se bo Ljubljani z novim županom nekaj spremenilo. In jaz ti, Mojca, želim vse najboljše in veliko slavja po izvolitvi. Minister, hvala. Najlepša hvala vsem. Gospod minister za izobraževanje, znanost, kulturo in šport, dr. Žiga Turk, na žalost danes ne more biti z nami zaradi nenačrtovanih ministerskih obveznosti. Je pa zato kandidat, ki poslal tele besede. Ljubljano imam rad. Tu sem preživel vse svoje življenje, tukaj živim in delam. To mesto si zasluži dobro županjo. Z Mojco Kucler-Dolinar sva skupaj delala v predprejšnji vladi, do pred kratkim sva bila oba člana mestnega sveta mestne občine Ljubljana. Mojca je poštena, sposobna in zagnana. Pod njenim vodstvom lahko Ljubljana nadaljuje s tem, kar je bilo v preteklosti dobrega in prekine s slabimi praksami, ki so razpasle pod zdajšnjim županstvom. Podpiram njeno kandidaturo in držim pesti, da bo izvoljena. Sedaj pa je čas za vaše vprašanje.